Sem Stane Žužek, rojen leta 1937 v Ljubljani, starši so pa iz Olepolja, iz male vasi, ampak kada se je ona poročila, sta se naselila v Ljubljani. In se je poročila okoli, mislim, leta 1920. Kaj pa so vaši starši delali v Ljubljani? Oče je prišel študirati na univerzi, eno leto potem je pa se je pa poročil in je potem pa prišel da bi služil v javni upravi, ampak se je pa skozi med tem ukvarjal z sindikalizmom in je bil pri Jugoslovanski strokovni zvezi. In to mu je potem prineslo veliko nevšečnosti na koncu, ker je videl, da ta strokovna zveza zavija čim hitrejše v komunizem. Tako da se je potem zadnja leta lepo umaknil in se je boril z druge strani. Koliko bratov pa sester pa ste vi imeli? Nas je bilo 15, 2 sta umrla takoj po rojstvu, tako da se je ostalo 13 živih. Je pa šla vojna vmes, se je starejši brat in najmlajši brat nista, zdaj se še poznala v Rimu leta 1966, ko je imel eno bratov Novo Mašo. Ko značilnost naše, nimamo ene same fotografije cele družine. Vedno vsaj en manjka. Tak, ki je imel Novo Mašo, je bil kdo? To je bil Roman, to je bil brat, ki je ravno pred mano. Ampak to ni bil edini duhovnik v vaši družini? Dejansko so vstopili 4 v jezuitski red, 2 sta potem zaključila svoje življenje v redu, 2 sta prestopila. To je tak, ki je imel Mašo leta 66 je tudi izstopil potem. Je prosil za dišpenzo. Pater Miha Žužek je? Pater Miha Žužek je pa, to je najstarejši, on je pa tisti, ki je odpotoval v Zagreb po novicijat leta 1941, kmalu po nastopu Italije. Po okupaciji, potem je prišla vmes meja med Hrvaško in Slovenijo in smo ostali ločeni. In mlajši brat se je pa rodil 1 leto pozneje. Tako da se nista spoznala prej, šele kot po emigraciji. Kako pa ste vi doživeli konec vojne? Vojno smo doživeli zelo globoko. Ker so imeli sorodnike na Dolenjskem, v Olepolju, in tam je tudi mamin brat, iz Stone, je bil tako imenovani veleposestnik, tako da so bili skozi v nevarnosti za svoje življenje. In je tudi potem on pri nas preživel predvsem mesecev kot begunec v Ljubljani. Tudi so imeli potem bival tudi predvsem mesecev en gospod Morgan iz Žužemberka. Tudi iz istega razloga. Tako da je bilo to. Pa potem pa so imeli stike s sorodniki skozi, treba iti skozi bloke okoli Ljubljane. Ponovadi so šli potem še moji starejši bratje, ampak pa mladoletni, ker niso imeli toliko nadzorstva. So kaj prinesli tam, kar še prehrano, maslo, jajca, kar v Ljubljani ni moč dobiti. Kje pa ste v Ljubljani živeli? Mi smo živeli na sedanjem ozemlju kliničnega centra. Specifično, kad sem samo spoznat potem, sem pred 2 leti tam tudi na viziti. Tam na aktivne strani naše hiše je zdaj urgenca. To je nekdanja Ravnikarjeva ulica. Po Bohareviči notri, tam, kjer je sedanja garažna hiša, tam notri je šla. Tam ste stanovali, torej zelo blizu cerkve svetega Šempetra. Šempetra, na eni strani. Mi smo spali po Šempetrsko faru, ampak cerkev Srca Jezusa je pa tam na 500 metrov. Vi ste Slovenijo zapustili. Kako je bilo to zadnje? Zakaj ste jo zapustili in kako ste doživeli zadnje ure? Slovenija, kot veste, Slovenija je takrat zelo strogo opredeljena ali proti komunizmu, ali po naše pojene za krščanstvo ali brezboštvo.
Moj oče je bil predsednik protikomunistične akcije. To je organizacija, ki se je posvečala pojasnjevanju, ideološkem pojasnjevanju po tovarnah, s predavanji. A on je organiziral predavanja? On je tudi predaval. On je predsednik tega združenja, te protikomunistične akcije. Tako da je prepotoval vso Slovenijo. Poleg tega je pa bil zaposlen pa na borzi dela. Zdaj, končno ne vem, če je postal šef za zadnje čase ali ne, ampak je bil tam imel vodilno mesto in kot je sam potem pravil, je rešil gotovo vsaj 5000 ljudi prisilnega dela pod Nemci. Neodvisno od ideološke barve prizadetih. To je moralo biti res zelo veliko ljudi, ker so potem skozi prinašali na domu kakšne darila za zahvalo, kar je oče potem spravljal v klet, tako da potem, ko bo konec vojne, da bo potem lahko malo tisto praznovali. On je to sprejel, ker tisto eno normalno hvaležnost, ampak ne, da bi kaj zahtevali ali podobnega, ker ljudje so prinesli. Ja, seveda. Kdaj pa je oče zapustil Slovenijo? Mi smo zapustili Slovenijo 5. maja. 5. maja. Tako, anekdotično smo, očeta ni bilo doma, smo posili sami, kar ne so doma, ne. Očeta ni bilo doma, kje pa je bil oče? Potem sem zvedel, kje je bil. Smo pokosili, potem da se malo poslala mlajše na sprehod na grad, na Honovo stezo. In potem, čez nekaj časa je eden starejših bratov, on tudi še mladoleten, nas prišel iskati, da moramo takoj domov, ker oče pa je drug starejši brat sta že odhajala od doma, sta že odpotovala. Ko smo doma prišli, ne sem malo vestila, da so imeli, medtem ko so mi kosili, v dopoldanskih urah ali v poldne, sestanek s škofom in tam so sklenili, da vsi tisti, ki se zraven, da se umaknijo za 14 dni. Tako da je oče pa brat takoj odšla s kolesi proti Avstriji. Smo to smo vedeli, da se je odšla. In potem je pa malo nam dali na izbiro, da so nam povedala, da je zadnji transport, nemški transport odhaja ob 4 ali pol 5 iz Blanskega kolodvora in da je možnost, da tam prisedemo. In moja vprašanja potem vsak posebej, če kdo hoče domov ostati, lahko ostane. Tako je bilo tako pri 7 letih odločil, da ostanemo pri kakšnem stricu. In sreči sem se odločila, da ne, da bomo skupaj z družino, potem vsako to želi potovati. Vi ste bili 8 let star takrat? 7 let in pol. 7 let in pol. Mama ne vem, da vsakemu šolsko torbo, tisto na hrbet, smo noter dali, kar je šlo. Ona je samo vzela dokumente, pa tiste lire, kar je še bilo doma, in smo šli na postajo. Šele zdaj, tukaj v Vrgovčah sem zvedel po gospodu pokojnem Ivanu Arenšku, da je on bil tisto domobranski, da je priključil tistemu nemškemu transportu en potniški vagon, da smo šli mi gor. Ta Ivan Arenšek je potem bil v Teharjah in je imel to srečo, da se lahko je imel 21 let, ampak je lahko preskočil ali prekrezal tisto ograjo in se je potem pridružil mladoletnikom. In to ga je rešilo. Vi ste s tem vlakom se peljali? S tem vlakom smo se mi peljali do Kranja, tam se je ustavili, smo prenočili v nekem zaklonišču. Naslednji dan se ne spomnim, če smo šli z vlakom naprej, kar se spomnim, da smo šli skozi Tržič, potem pa gor, tam pa že peš. Potem pa peš do Milosvetijane pa do Ljubelja. Skozi tunel? Ja, smo prišli do predora. Predor je bil takrat še odprt, ker potem je bil zaprt precej časa. Smo šli skozi, dejansko to vem, kakšen predor je bil z naše strani.
to se spominjam. Se pa zelo malo spominjam, rekel, prehoda skozi predor. Ko so pa drugi pojedli in tudi potem berem pri Koselisu, pa še nekaj drugi, pa tudi mi pojela Svakinja, ki je šla skozi predor en dan ali 2 dni kasneje, da tisti predor je bil v Seružah, rekel še neizdelan. Vi se tega ne spominjate? Vem, da je sem nas pohodil v temi, ampak te se malenkosti ne spominjam. Samo da te rečuje, da sem bil otrok. Ne, seveda. Kaj se spominja, da so, ko so prišli na avstrijsko stran, je bil tem preplah, da so partizani že gor v Hosti, da nas bodo napadli, da bo zaseda. In je bil tam en kamion, ki so upravljali četniki in so odločili, da matere z otroci, da grejo na kamion in da bojo odpeljali dol naprej. Ostali pa bojo skušali priti peš dol. Tako smo se znašli mi hmalu potem v Borovljah. To je moralo biti, če ste 5. Verjetno 6. Verjetno 6. Verjetno 6. je to moralo biti, tako v mraku enkrat so prišli dol. In tam, ne vem pa kakšni naključju, se je prikazala oče in brat Lojze, ki sta šla s kolesi. Kako smo se tam srečali, tega se ne morem spominjati, ne vem, kako je do tega prišlo, ampak tam so bili v tisti veliki gneči in tam smo šli potem naprej. Kar se potem ne spomnim, kako smo iz Borovelj prišli do Celovca. V Celovcu smo bivali v eni na polporušeni šoli 3 dni, tudi cesta, ulica je tam precej ruševin, tako da snilali. Nekaj smo okoli hodili, tam pa ne dosti. Potem je bilo odločeno, da se bomo šli na drug konec Avstrije, sklepa na zahod. In so dali na en avtobus ali 2 in so nas pripeljali potem, tisti dan do Bačkega jezera. Tam je bil, ti so ostali pri nekem hotelu Hitler Jurenda. Naše začudenje je bilo še vse, rekel, toplo, rekel, še tople, mislim, še topli krožniki, pa tudi postelje so še, rekel, ne pospravljene, na nekateri postelji celo streljivo, rekel, vtisilo, da je hitro zapuščeno. Tam smo prenočili in zjutraj smo pa zagledali na nasprotnem bregu Bačkega jezera požare. To je pa oče sklepal, pa tudi starejši, ki so vodilni bili, mislim, oče in glavni, ki se pa zavedli, da tam so partizani, so rekli, mi moramo tako izginiti. In smo odšli. Spet se mora spomniti, ali smo odšli z avtobusi ali peš. Ampak malo smo potem prišli do Dravskega mosta. Tam je bilo nekaj nagnečela in moca se potem spomnim. Tako na pol gost je bil. Ne moremo povedati, kako je od mosta dalje do Beljaka. Do Beljaka? Ja, Filah, ne? So prišli Beljak, ne vem koliko času, ali peš, ali ne. In oče je bil ves čas vam? Ja, od tega naprej bil z nami. Torej naprej z nami. So nas bilo takrat 9, mislim. Andrej je imel takrat 9 let in pol, še dejansko smo ga odpeljali vozičko, potem na koncu že pod Dobelem je voziče postal kot tovorni voz za nekakšne prtlago in nekaj smo nosili v naročju. To je od spodaj gor Andrej, potem jaz, Roman Božo, Tone Silva, Lojze. Janja Reskrat, ne so 9 otrok, potem pa starša. Starša stranja. In kaj se pa, prišli ste do Beljaka? V Beljaku smo tam tudi bivali v eni šoli. Jaz se spomnim, da sem nisem prvi dolo na stropju, tudi 3 dni. Morda kakšno, en dan ali pa kakšno uro manj. Se ne spominjam podrobnosti, ko je tam bilo. Edin, kar vem, da sem bil na oknu, sem gledal dol in ali smo že bili obveščeni, da prije vojaška kolona ali ne, ampak
Jaz sem tisti, ki sem zagledal tiste kamione, ki so prišli tako iz enega ovinka. Sem zakličal, da so kamioni prišli in sreči so bili to ameriški kamioni, ki so se potem prepeljali v Italijo. Ameriški? Ja, ameriški, ja, ne angliški. Smo jih ločili, ker angliški so imeli gor tiste njihove okrogle znake, ameriški pa bilo zvezno. Ja, in očeta pa niso pripeljali se... Ne, oni še potem z nami naprej. Mislim, da potem vsi skupaj, vsa družina, 11, kot začeli imamo, smo šli potem direktno iz transporta v Italijo. In tako so potem prišli še isti dan v Udine, so videli, po slovensko. Potem smo bili v enem salezijanskem zavodu 3 dni. Potem pa spet nov transport in smo potem pripeljali v bližino Treviso, vojašnico Monigo. Monigo. To je nekaj kilometrov iz mesta ven. Se spomnim, da je takrat vozil še tisti avtobus ali Fidovija. In tam smo bili potem nekaj mesecev, ne vem koliko. Takrat se je razvijalo. Hvala potem ne morem reči, da smo mi prišli v Treviso po 15 dneh izhoda iz Ljubljane. Takrat se je razvijalo, kaj se je zgodilo z obranci, ker se je vrnil iz Vetrinja in dopično pri nas je bil velik preplah, ker so 2 brata bili na obrancih. Taborišče je polno ljudi, smo imeli predvsem duhovščine in logično potem je postalo taborišče molitve, pa joka, ne. Nihče ne, kaj se dogaja. In kaj se z vašima bratoma zgodilo? Torej, enkrat smo tam bili, prije pa eden sosed iz Ljubljane, ko blizu sem, en Ostrčev Pavle, starejši s tem družine. In povedati moji aparatu, da po cesti prihajata naša 2 brata. Vi ste mislili, da ste mrtva? Ja, mislim, ja, da ste vrnili, in nihče ni vedel, kako je bilo. Ne samo to, je prišla iz Ljubljane neka Pogačarjeva. Ne vem, če vi se... Tam tudi na istem ozemlju, kot je naša hiša, je mestna stanovanjska hiša, trdeča hiša. Moraj, zdaj ni več. In tam so stavljeni Pogačarji in je potem mladoletna hčerka prišla tja in nazaj se prihotapila do nas in je tudi ona nekaj povedala. Nekaj takega moralo biti, ampak otroci tega nismo vsega vedeli. Torej mi smo pripričani, da je z našim bratom nekaj narobe. Ni mnogega potrdila. In tako sta enkrat prišla. Prišla v naše veliko veselje, ampak jaz si ne znam razlagati, kako sta nas našla v Italiji. Ona dva sta bila v Vetrinju, sta vrnjena tako kot drugi domobranci. Če se dobro spomnim, sta bila predana pri Podrožci. Tam je mlajši od obeh bratov zarinil en klin pri vratih, ki so plombirani. Tukaj so nekoliko hlapno in so potem ti so na vožnji odprli, gor bilo 60 častnikov in potem je bila možnost, da ti kdor hoče skoči dol v diru vlaka. Večina častnikov je o tem mnenja, da če so oni častniki, morajo biti skupaj s svojimi podložnimi vojaki. Naši so pa, naši 2 pa še drugi 5 so pa skočili dol. Torej 7 se ga skočili. Torej, starejši brat je šel z glavo v en perhov štor, da ga je razneslo, on si pa samo več jeze pregrizno. Čudež, ne? To je bilo pohorje in potem so precej časa romali tam po tistih kmetijah. Dejansko so se preživljali tako, da so se kazali kot partizani, ki zahtevajo nekaj, da jim dajo, da se preživijo. Ne razumem, kako ste prišli do nas v Treviso. Ja, seveda. To je zame skrivnost.
ne bom nikdar zvedel, ker zdaj sem že bila pokojna. In drugi pa tudi mi se tega povem. So stvari, ki v družini vse ostaje tam. Ampak vi se spomnite, ko sta prišla v Italiji v taborišče? Ja, sem to spomnim. Ja, potem je veselje, saj za nas, za druge pa je tako, kar bilo. Tam smo bili ne vem koliko časa, pa rečeno, da je 2-3 mesece. Ja, to taborišče, ko vedno, ko je bilo, najprej so upravljali Italijani, zelo nemarno, oziroma bolj kot nemarno, malo marno. Tako da ti prehranki so dejali, da je skoraj neužitna. In so potem malo to prevzeli upravo in kuhinjo, je to Slovenci. Takrat se je pa znatno zboljšalo. Kar so zavezniki dali za prehrano, to se je kuhalo po razdelino. Ni primanjkovalo. In od kam ste šli? Od tam naprej smo se odpeljali potem pa do Forlì. V mestu, sredi mesta je letalska šola, napol porušena. In tam so bili 3 tedne, tako več ima 3 tedne. Že s tema bratoma do obrancema. To je zanimiva zgodba sama po sebi. To je visoko poslopje, 3-4 nadstropja. Logično je do tiste velike sobane, ali hale, ko so rekli, za kadete ali za tiste. To je potem vse pregrajeno, tako da se je veliko spalo po tleh. Potem je bilo veliko nogometno igrišče, vsako objekti. In tudi na katerih kotih so tiste bombe, kot simbol šole. Klet je pa polna razstreljiva. Tako da to je za nas paradiž. Smo dol hodili, mlajši si dol, za moje mlajše so moje srečke, in so potem gor nosili, ti spodniki so pod model, z bratoma, starejšim bratom smo delali rakete in smo tam spuščali iz nogometnega igrišča. Dokaj si jim pa zavedli, da bi tisto lahko priletelo skozi tiste line notri v klet. Ni nihče to potem ustavil? Ne, potem moja brata, tako je bila, ravno pred mano bila, saj je kaj prinesla gor mino. Pa prav starejši, veš kaj, koliko se zdaj prinesla, greste pa zdaj dol čisto počasi in da vam to iz rok ne pade. In dajte na tisto mesto, kje ste vzela. Tako so pa nekaj. So tiste, smo živeli na smodniku. Tam naprej smo potem pa prepeljali pa že v nekaj bolj redno taborišče. Tudi številka 3, nisem omenil, da so postali tako zvani DP-jevci. Displaced persons. In to je begunska taborišča, je pa DP Camp Center, number 2, number 1. In tako so se potem nastali v mestu Senigalija, v bivšem hotelu Grande Bergovanje. To je čisto morje, med postavljenim morjem. In so ga potem še povečali na še en hotel zraven, ki je v malo boljšem stanju, Albergo Masi. To je bilo tiste, DP Center številka 7. Tam smo bili račun eno leto. Tam smo imeli šolo. Prej niste imeli šole? Nismo bili ustaljeni. Ja, razumem. Tam je pa šola, zelo duhovščina je bila zelo številna in oni zelo to pomagali pri tem. Dekan Milavc je bil glavni. Ne vem, koliko je duhovnikov, 7 duhovnikov je bilo. Potem je pa urešola, logično vse improvizacija. Tam so potem čez slabo leto so v bližino nas preselili pa slovenske begunce, ki so v Serviljanu, ki je malo nižje dol, malo bolj proti jugu, pa malo proti zahodu.
se pa prepeljali pa v bivše zavinjsko taborišče, čisto ob morju, skoraj na plaži, 2 kilometra od nas, dol proti Anconi, proti jugu. In ti se postal pa DP Center 9. Tako, to so taki spomini, letnice, leta, meseci so vprašljivi. Od tam so nas potem prepeljali iz taborišča 7, so Albergovani pa Masi, so potem prepeljali pa na jug, blizu Barija, v mesto Barleta. Tudi v vojašnico je podoben slog, kot je v Monigo, zelo solon slog. In tam smo bili potem nastajeni še 1 leto približno. Tudi so imeli šole, so imeli potem pevske koncerte, igre, vse mogoče. Nas spominja, če so v našem taborišču tiskali listič, gotovo pa ali prihajajo tam iz Severjanov oziroma taborišča 9. Ampak vsekakor ste imeli en listič. Sejalic je bil. Sejalec, ja. A veste mogoče, kdo je urejal ta listič? Ne, to ne. Dajte, morate pošteti, da sem jaz takrat otrok. Povolno je sem. Ker sem odhajal iz Evrope, sem bil 10 let. Kakšno je bilo življenje za vas otroke v taborišču? Kaj ste počeli cele dneve? Glejte, odvisno kje, sa otrocem se mi ne zabavali. Naprimer Forlijo, nogomet pa tiste rakice spuščali. Potem v Streljano so imeli morje, kaj je čudovito za nas. Ne vedno, ker je tudi po zimi, ampak tam je bilo vedno, smo školjke iskali po plaži, tiste dolge školjke jedli ali podobno. Nabirali smo vodnik, ki ga more prinašalo, tudi za rakete, potem so potem so morje. Tam je bilo pristanišče, smo tudi tja hodili gledati, kako prihajajo ribiči z tem morskimi živalcami, ne samo rijami, te pajki pa raki. In to je nekaj zanimljivega. Kaj so pa starši delali? Ja, odvisno. Starši so imeli nas skrbeli, kako kaj dobiti. Sreče so mi v Italiji, smo imeli sreče, da so imeli pod amerikansko kontrolo in smo bili dejansko dobro preskrbljeni glede hrane. Vsaj tako na splošno. In tudi potem je prišla delovati ta organizacija Združenih narodov, UNRWA, United Nations Refugee Agency, so poslali pošiljke, ampak tiste pošiljke so dolkrat prišle že na pol prebrane. Kaj je bilo kaj vrednejšega, ali tobaka, ali čokolade, tiste ni prišlo do nas. Na splošno, bi rekel, ni nihče mogel ali smel delati, da bi imel službo. Tako so ljudje bolj doma. Potem pa ja, recimo ženske so potem prekrojevali angleške vojaške obleke ali pa recimo, da so razdelali angleške jokce, da so tem pletli jokce po meri ali pa kopalno obleko, vse spleteno. In vedno kaj delati. Pa so le tudi kulturne tradicije pa tako, to je bilo precej. Zdaj, gotovo sem prepričan, da je bilo veliko tudi osebnih sporov, pa tistih spletk in podobno, ker je v vsaki družbi. Saj potem človek zaslišal, ker ste ščenče o nekomu ali pa ne. Ampak zato otroci niso dosti pozorni. Hvala Bogu, da sem pustili primerjati. In kdaj ste potem, kako ste potem zapustili Evropo? Ja. Mislili potem, ko sem povedal, da sem se preselil v Barleto za 1 dobro leto. Od tam naprej sem potem pa, takrat se je preživel proces, bi rekel, odločena, kam bi šli. Ker je več možnosti, izseljevanje, naprimer, je bilo zelo ugodno za mlade, samske, v Združene države. Potem za družine, potem z majhne otroke ali pa za ostarelimi osebami je zelo težko. So možnosti, naprimer, da bi šli v Afriko, v Transvaal, naprimer, kar nam ni bilo.
A je šel kdo v Afriko? Se je kdo odločil za v Afriko? To ne morem reči. Ne veste. Vem, da doma se ja tam malo precej ko prerekala, kam bi šli, ko naprej. Ali gremo, ali ne gremo. Ne? A ste vi slišali takrat, ko ste se prekrigali, kam so bile možnosti za iti? Kam se je dal? Recimo Ekvador je možnost. A, tudi. Ekvador. In potem je prišlo to Argentina. Potem so dojeli, da Argentina je nekaj posebnega, ker je pa Monsignor Hladnik osebno preprosil predsednika Perona takrat, da je dal svoje privoljenje in da je za sprejet celotne družine. To je potem, da je za potem končno odločitev. In tako da smo se pričeli učiti španščino tam. Zadnje leto. A tam ste se že začeli? In okoliko, tiste prva, ne? Ja. Vse koliko se naučite, je prešljivo, ampak že to je bilo. Samo priprava. In bi se morali ukrcati v Neaplju. Tako da so že zadnji mesec prej so nas prepeljali v prihodno taborišče v Banjoli. Potem smo čakali mesec in potem smo nas povestili, da se bomo pokrcali po Bremlju. Tako da so nas potem z vlakom prepeljali skozi Alpe in dol do Fallingbosna, to je blizu Bremna. Ampak najprej ste mislili, da greste na jug, ne? Ja, smo šli v Banjoli, v Napoli, tam smo čakali mesec, potem od tam naprej smo smo prepeljali z vlakom gor v Nemčijo, blizu Bremna, v Fallingbosna. Ste šli torej do Bremen? Dejansko smo postili v Fallingbosnu, ki je blizu Bremna. Ja. In tam ste šli na ladjo? Tam pa na ladjo, ja. Tam smo po enem mesecu bivali v Fallingbosnu. A en mesec? En mesec, okroglo. Okroglo en mesec. Ste potem šli z nemško ladjo? Ne, ameriško. Ja, že, ampak prejšnjo nemško ladjo je bila prav ameriška. Ameriška, ja. To je ameriška transportna ladja. To je USS Army Transport. Kdaj ste zapustili Evropo? Točno 3 leta po tistem, ko smo odšli iz Ljubljane. 5. maja 1948. In skoraj v isti uri. Mi smo, če se spomnim, vlak je izhajal iz Ljubljane okoli 4 popoldne, ladja je odrinila iz pristanišča, od Pomola v Bremno ob 6 popoldne. Tako da večjega naključja ne more biti. Bremerhaven. Ja, Bremerhaven. Kako se je potovalo z ladjo v Argentino v tistem času? Najprej grozno. Med narekovaj povedano grozno, ker so ljudje tako lačni, da so se vsi pritožili kapitanu. Pa je kapitan je rekel, počakajte 3 dni. In tiste self-service, tipični amerikanski sistem, vsak je spladnil in smo dali tisto. Pa zakaj 3 dni? Ker nismo mogli več jesti po 3 dneh, ker je tako izdatna hrana, čeprav izgleda malo. Ljudje so tako račni, da so hoteli jesti veliko količino. Ja, preveč. Počakajte 3 dni in ne boste mogli več jesti. In tako je bilo. Tista ameriška izdatna hrana. Kalorična. Kalorična hrana. Poleg tega ljudje so na ladji počivali. Ja, niso nič delali, so se premikali. Pa razvedrilo, preko to je zanimivo, na ladji biti, na morju. Za Slovence to je izredna izkušnja, tako splošno. In kaj ste tam, kako je izgledala ta hrana, kaj je bilo to? To je tipična ameriška hrana, kot tista American breakfast, močen s tem jajcem, pa slanino in podobno, pa nekaj, potem hrenovke za kosilo, pa vse tisto. Ne more reči, zelo izdatno. In če se brezdelil, Kdaj je bil tisti trenutek, ki ga lahko ocenite kot prelomni, da recimo, da ste se oddahnili in ste rekli, rešeni smo, fajn je. Je bilo to, ko ste oddahnili od vsega tega preganjanja, da ste se počutili res varne, ali pa recimo, da bi rekli prelomna točka na vsej tej odisejadi. Kdaj je bil tisti prelom, da je
šlo v nekaj pozitivnega, v nekaj veselega. Veliko drugače. Mi verjetno tega preloma nismo nikdar doživeli. Mi smo ga doživeli v Argentini, pa na drug način. Vsaj zato govorim zase nekako z mojim očetom. On je to doživel drugače. Imamo tudi. Mi smo šli iz Ljubljane za 2 tedna, da boš tam imel ta partizanska država, potem bojo prišli Amerikanci, zavezniki, kar se nikdar ni zgodilo. Zato, da smo vedno, ker smo bili zoni, nismo nikdar mi računali s tem, da bomo tam dolgo časa, da se bomo vrnili. Za prvi tak korak je bil, praktični korak je bil, da smo nas preselili v Italijo, malo dlje kot pa Avstrija. In ni več tako neposredne meje vmes. Ampak še tukaj v Argentini se je govorilo, mi bomo šli malo nazaj. Po drugi strani, mi nismo, mi vseeno kot družina v Ljubljani, smo doživljali so vojno, ampak nismo pa tako ogroženi, kot na kmetih, da bi partizani bili čisto nad našimi glavami, ni bilo tistega pritiska. Je res, da oče je bil zelo izpostavljen. Ko sem zdaj izvedel pred 8 leti od brata, ki je starejšega brata, je oče bil osumljen v zadnje mesece, da sabotira Nemce. Ker so Nemci ugotovili kar enkrat, da so tisti protitankovski jarki, da so napačno grajeni, pa da ni bilo dovolj teh prisilnih delavcev, ki je oče urejal tako, da jih je bilo čim manj. In da je potem Gestapo sledila in da se je rešil življenje, da je en mesec potoval kot tramvajar. Je bil na cesti. Ampak tega takrat niste vedeli. Jaz tega nisem vedel tega. Prav to zdaj zvedel bi, koliko je predvsem. Niti ne moram reči točno, kako mi je to, kar je brat zapisal, ampak je gotovo etno še omenil. V to je oči doživel drugačen prelom, kot sem ga jaz. Čeprav zunaj smo se vedno govorili, in mi mošli jih malo nazaj. To se je potem še dolgo časa povlepilo. Kakšen je bil pa prihod v Argentini? Prihod v Argentino je bil za nas, mi smo imeli srečo tudi to, vse povezano. Prihod v Argentini je bil za nas, kako bi rekel, prigoden na nek način. Kot vsi smo v pristanišču sprejeti v hotel imigrantov. To je najprej proces za dokumentacijo, potem pa še zdravniški pregled. Sem imel smolo, da en moj brat je bil ravno na robu 18 let in enako se je posebej skrcal, tako da ga je potem pristaniška policija zaprla, ker ni imel varuha. To je potrebovali en dober dan, da smo ga spravili ven, da je pri starših. Mi smo tam bili v hotelu nekaj dni, ampak smo imeli to srečo po bratu Mihatu po eni strani. Zdaj še gotov, da sem bral neke dokumente, eno očetovo pismo, ki je bil v novicijatu v Zagrebu, ga je spoznal en hrvaški jezuit, ki je potem pobegnil leta 1946. In on je prišel v Argentino. Po drugi strani, moja dva brata, bivša dvobranca, sta se odločila, da kar si rešila življenje, da bosta vstopila tudi k jezuitom. In sta vstopila v leto v Italiji in po teh vezih so potem jezuiti skrbeli za našo družino. Tako. So sporočili v Argentino, tukaj je provincialna hiša v mestu San Miguel, blizu Buenos Airesa, koliko je Maksimo. In ko smo potem dobili stik, da se je prišel ta pater obiskati v hotel de Migrantes. In na podlagi tega smo se naša družina potem preselila v mesto San Miguel
ate, pa mi, bratje, smo osnovali direktno tam v njihovem zavodu, v njihovem samostanu. Mama pa najmlajša sestra, ki je še mladoletna. Pa najmlajši brat pa pri nekih redovnicah blizu tam tega kolegija. Koliko časa ste pa tam stali? Tam smo bili, takole, če se dobro spomnim, smo bili nekih maja, prije 6 mesecev približno. In na to se potem so se pa preselili v sedanjo slovensko hišo v Buenos Airesu. Takrat je to neke vrste tak, ena taka velika mestna hiša s pritlinami in tam se naselil okoli 70 ljudi. V sobah, smo zelo spali primitivno, ampak so bili samostojni, naše strega so bili prosti, da so bili potem pričeli iskati službe in podobno. Tam smo bili potem, v tej slovenski hiši smo bili leto in pol. Tako da jaz sem še v tem hodu, že okolo gimnazije. Nasproti slovenske hiše je še zdaj ena šola, ki sem jaz tam rekel, je obiskal kot zadnji letnik osnovne šole. Mi smo imeli, v Evropi smo imeli 4 leta osnovne šole, tukaj pa 6. Tako da potem, da sem že v taborišču prešel prvo gimnazijo in sem se potem vrnil v zadnji letnik osnovne šole. In potem sem še naslednje leto, leta 50 sem še potem jaz, vi smo tam 48, 2 leti smo tam, 2 in pol. Sem potem hodil že dol v središče mesta v Vrhninsko gimnazijo. In medtem mi smo v Ljubljani spali pod faro Šempetra. Župnik je v tem Alojzij Košmerl, ki je bil tudi očete prijatelj. In on je pa zdaj potem kaplanoval v predmestju Florida, na drugem koncu Buenos Aires, pri šolskih vratih. In tam sta potem lahko prišla v stik z očetom. Naš oče se je tja vozil na delo v tovarno, mimo tistega zavoda in mu je enkrat komentiral ali mu je pisal tako, da je mi pa zanima živeti tam na vogalni hiši tistega zavoda, tako da je bil blizu službe po eni strani, pa tudi blizu prijatelja. In mu je potem sporočil, da tista hiša je prosta. Lahko smo ugotovili, da je hiša na drugem koncu tistega posestva, ki je gor zavod, hiša za kaplana, ki je gospod Košmerl ni hotel imeti kot svoje bivališče. On je imel eno sobo v tem zavodu in je potem tisto odstopil nam. Pa smo potem tam stavali skoraj 10 let. To ste vi šolo končali? Ja, to je zelo pozitivno za nas, ker poleg tega gospod Košmerl je bil zelo metodičen človek in si mu rezerviral vsak ponedeljek popoldne, po mraku, da je prišel k nam na klepet. Tako da je bilo potem skozi 10 let redno, ate je preumrl, ne? Ate je umrl čez 2 leti. On je imel srčno bolezen in ni mogel prenesti tega podnebja, poleg tega je pričel delati v tekstilnih tovarnih, kot navaden delavec, tam je veliko hlapov in podobnega. Potem je prišel v pisarno. Povem te anekdote, ker so zanimive. Tovarna je bila last Nemcev, nemški kapital. Tako da tam so potem prišli upoštevati Evropejci, ki so imeli gotovo znanje jezikov. In notri je prišel, neko prišel noter kot uradnik general Krener, ta gospodarski general. Ampak on je bil vratar, ne? Najprej, potem pa ni bil. On je potem pa tudi očetu sporočil. Potem
sporočil, da bo dobil uradniško mesto. Vidite, to je take čudne poti, ki se ne morete predstaviti živeti. Tako da, to je bilo tista prva doba, da smo potem oči morali leta 52. In kako je, kaj pa mama, kako vas je preživela? Ja, mama logično ni delala, ker je seveda štirna družina, so živeli starejši bratje, tako da potem na podlagi tega, na podlagi dela starejši bratje so potem tudi naš mlajši preživeli. Jaz sem v to srečo, da nisem moral iti v službo kot mladoleten. Trije smo tako bili. Drugi so recimo sestra, ki je potem postala lekarničarka, ona je morala dejansko obnoviti osnovno šolo. Ni bilo priznano. Ni bilo priznano. Potem je pa, da je potem lahko izdelala srednjo šolo vse samo s prostovoljnimi izpiti. Ni hodila v šolo, ker je delala. In poleg tega potem pa še univerzo. To so tiste poteze, ki jih časih skoraj ne moramo več doumeti. Vi ste končali osnovno, potem srednjo šolo? Jaz sem končal vse, jaz sem zaključil, sem končal osnovno, potem srednjo šolo in potem po univerzo, redno. Kaj ste pa študirali? Kemijo. Kemijo, ja. Kdaj ste se pa vi odločili, da pridete v Bariloche? Jaz sem se odločil to leta 86. Ampak spet po naključju. Jaz sem spoznal Bariloche takoj, ko prej sem diplomiral eno leto, prej sem tukaj prišel na počitnice in se tukaj zelo dobro počutil. Ker tukaj je že bila ena majčkena naša skupnost. Skupnost, ki so bili zelo veseli obiskov iz Buenos Airesa. Tako da so nas sprejeli z največjim srcem, tako da sem se tukaj počutil kot doma. Je že deloval ta stamplaninska društva, ko smo lahko tam bivali notri. Smo dobili vse nasvete, kam hoditi, kako hoditi, kdaj. Ali smo potrebovali kakšno možno opremo, smo to lahko dobili. In to je potem trajalo. Potem sem jaz potem nastopil službo v Komisiji za atomsko energijo. In sem potem delal v Buenos Airesu. Počas sem pa dobil poslovne vozila, raziskovalne vezi z člani komisije v Bariločah, ker dejansko je komisija, počelo komisije je tukaj v Bariločah. Čeprav pa je bila formalno ustanovljena v Buenos Airesu. Ampak tukaj je bil tako zvani atomski center, pa Inštitut za fiziko v Balsaviro, ki je zelo znan, ima velik renome. In potem počasi so potem te novi diplomati so potem prihajali k nam na prakso in tako so nastali potem tiste skupne povezave. In tako sem pa še, enkrat sem pa še sodeloval z nekom, ki je pa tudi sin Slovencev, Dr. Bosič. Vse so nekaj povedali o njem, Juan Carlos Bosič. Ne. Zdaj ga ni tukaj, on veliko potuje. In so se potem pričela en projekt in tukaj me je potem počas poneslo tukaj v Bariloche na sodelovanje in nekaj se bo odločil, da bom tukaj ostal. Ampak sem ostal tako, da sem potem prestopil iz komisije v eno pohčerjeno podjetje, ki še zdaj obstoja samostojno. Da sem je potem 12 let, dokler sem je spet vrnil za komisijo. Odločitev za Bariloche je dejansko poslovna. Poslovna in logično, takrat so že otroci hodili v šole, tako da je bil konflikt za nje,
So hodili v Buenos Aires v slovensko šolo? Tudi v slovensko šolo so že hodili, ja, pa v argentinsko, potem pa tukaj pa smo se morali spremeniti. Smo se morali sistem spremeniti. Ne? Še eno vprašanje, še zadnje. Kako ste uspeli v vseh teh letih ohraniti tako lepo slovenščino? Ja, to je tudi vprašanje za me. Večkrat premišljujem, ker sem jaz bil v Buenos Airesu, še bil godil za osnovno šolo, sem bil morda na prvem tečaju tako, ker se pričelo dvakrat ali trikrat. Potem so imeli, ko smo se predstavili tam, ki je gospod Košmerel v Floriji, so imeli potem slovensko šolo pri nas doma. Tam je hodil učiti gospod Kovač, Anton Kovač. Blizu je bil gospod Augustin za kaplana na Nefari, tako da je on potem učil verouk. Potem Ažičeva Vera je hodila iz druge kraje poučevati se slovenščino. Ampak vseeno pa nismo več potem formalne vzgoje v jeziku. Ampak kar pa je, da so pa ustanovili leta 1954, ko sem jaz končal srednjo šolo, Slovensko akademsko društvo. SAK, ne? SKAT, ne. SKAT. Slovensko katoliško akademsko društvo. In tam so potem redni sestanke, pa so potem tudi kaj se razgovarjali, pisali in tako je potem tisto ostalo. Pa tudi smo pričeli izdajati list, ki je najprej pri katoliški akciji, kot to Nova mladina, potem novo ustavljena Fantovska zveza je pričela izdajati Fantovska vez in na koncu smo prišli do sinteze, da smo ustanovili mladinsko vez. Ne vem, če imate kaj izvojo te... Ne, sploh ne. Nekaj še ostane pri nas, nekaj še imamo. In to je potem, ta mladinsko vez potem trajala od leta 55 približno do leta 92 vsaj, s presledki. In tam smo pisali, in te se gotovo izvori človeka, sem veliko bral, pa govorili smo to, naš občevalni jezik doma je vedno slovenski. Tudi mama ni znala špansko. A se ni naučila nikoli? Ne, mama se ni... A je mama bila pri vas? Ja, mi so skupaj že z mamo, rekel, to je dolgo časa, ne? Ja, v Buenos Aires. Ja, pa je mama umrla. Ona je umrla pa leta 80. Prej nisem prišli, ja. Dejansko je bil potem tako, da sem jaz postavil hišo zraven mamine hiše. Tako da sem imel prihod na vrtu tako. Tako da, še tako je bilo, da sta otroka, ki sta šla, jaz sem šel v Belgijo na specializacijo, sta se vrnila v Argentino in sta napišena, da v Argentini vsi govorijo slovensko. Ker sta šla v sosedno hišo, da sta se razumela. Tako da tisto naše občanje je bilo res slovensko. Ker smo šli na počitnice v Kordovo, v Hanževičev dom, tam se govori slovensko, pa tudi špansko, ne? To je pa Argentina. Najlepša hvala, gospod Žužek, za to pričevanje.